ključ kripta hoče drugi del. Pomembno je tudi, kot sem že omenil, v tem našem projektu Deo Soli in nasploh, da so te cerkve na lokacijah, ki jih obdelujemo, vse cerkve svetega Jurija. In to dejansko tudi kaže na neko povezanost, zdaj kakšen je motiv tega, še ta trenutek ni možno reči, ampak je v to vrstnem raziskovanju, vrednotenju in predstavljanju treba na vse sleherne detajle, ki jih je možno razbrati, paziti in jih omenjati. In to ima tudi nek pomen, nekako simbolično ta skulptura svetega Jurija, zmaga dobrega nad zlim, in to je tudi bistvo mitraizma. Zmaga svetlobe nad temo, zmaga dobrega nad zlim. In kot rečeno, imamo tukaj v Sloveniji zadeve, ki so v svetovnem merilu edinstvene, in ne samo edinstvene in privlačne, ampak pomembne. In iz tega je dejansko treba narediti projekte, treba narediti vsebine, ki bodo krepili in osmišljali zavest naroda in prebivalcev, ki tukaj prebivamo. Na zaključek si pa lahko pogledamo še, kakšen ključ je na tej cerkvi svetega Jurija.